Med 13. in 16. aprilom je svojo že 21. edicijo doživel Petovio Cup 2023. Edinstven športno-zabavni dogodek na vodi, ki ga že desetletja organizirajo ptujski jadralni navdušenci. Current Cup Ptujčanka, danes Petovio Cup, je redosled jadralnih regat, ki so se zvrstile v 20. letih. Lani je štafetom organizacije dogodka predala dolgoletna organizacijska ekipa. Ne vem, verjetno bomo morali kakšen bilten narediti. Glavno, to je taka razlika, ko voziš Formula 1 pa Jugo 45, kaj smo ga imeli zadnjič. In neverjetno dobre ekipe. Torej, 21 let, kaj smo se naučili jadre, to je čisto neka druga zgodba. Ne? Posebej druga zgodba pa je to, ta mlada ekipa, ki je to prevzela, je prinesla en novi veter, eno svežino v celo organizacijo in jaz jim želim vse naj in verjamem, da jim bo še vsaj 20 let dobro šlo in tako da. Čestitke. Petovio Cupa 2023 se je udeležilo 28 ekip, od tega kar 7 ženskih iz celotne Slovenije, ena več kakor lani. Skupaj s spremljevalnimi posadkami je tako bilo na regati preko 200 jadralnih navdušencev. Tam, no, v četrtek smo imeli malo smole z vramenom. Žal nismo mogli odpela tistega plova prvega. Tisti bi bil, mislim, da kar lučen, no, do sem do žuta. Včeraj smo naredili dva plova. Mislim, da so bile super vremenske razmere. Na koncu mogoče malo deža, ampak tudi ni bilo take škode. Danes pa mislim, da je bilo celo idealno vreme, mi smo res uživali. Bili smo od začetka do konca, smo se fajtali z vsemi Bavarijami, firsti so isto drveli, tako da jaz mislim, da smo res odpeli ena tako super regatona. Gre za izredno zahtevno organizacijo. Se imamo skoraj 200 deležencev prijavljenih in je bilo dejansko, mislim, da je celo največja regata, ki smo sploh do zdaj imeli. Tako da, že pri samem štartu smo imeli ogromno nekih takih taktičnih, kako bi se to izvedli, kam bomo šli, vse to. Bili smo zmenjeni z starim odborom, da bomo to nekako počasi lepo delali. Ne? In potem so pa očitno oni videli, da nam kar dobro gre. Zdaj pa so dali stvari iz roke, ne? In so pustili. Mi smo dalje odpelali. Malo smo sicer imeli tu probleme z kakim vremenom. Zdaj, to je bil en taki krs za nas skoraj. Ne? Ogromno enih stvari, ki jih nismo pričakovali, so se zgodile. Na nekaj smo vrej pomisli, pa so se tudi vrej naprej rešile. Tako da, naučili smo se ogromno. Drugo leto bomo probali narediti še boljše. Ne? Zaradi spremenljivega vremena z močnimi sunki vetra, dežjem pa tudi točo so bili v treh dneh izvedeni trije plovi v monotipnih razredih, First 35 in Bavarija 40. Regata je bila stacionirana na otoku Žut na robu Kornatskega otočja. Dva zaporedna plova sta bila izvedena v petek, ko se je iz oblakov prikazalo celo nekaj sonca. Velika večina jadralcev prihaja na regato skoraj da vsako leto, saj jih druži tako zabava kot športni duh. Razlogi za udeležbo so torej na dlani. Dobra družba, dober skiper, se pravi potem športni duh in veliko veselja in uspehov, takih bi rekel, kot druženje. Regata je fajn, danska, to je eden tisti prvi
pobeg na morje, kjer je večinoma lepo vreme. Leto smo malenkost manj, ampak še vedno je vreme. Jadranje bo danes super, tako da fajn je biti. Odlične ekipe, dobro jadranje, najprijetnejše vzdušje, to smo... Enkrat letno se srečamo, se pogovorimo za eno leto nazaj, naredimo načrte za naprej in kako se bomo naslednjo leto spet srečali na naslednji Ptujčanki? Mi se vračamo že 12. 13. leto. Preprosto fajn začetek sezone, jadranje aprila, celo zimo ti je mrzlo, pa čakaš na eno prvo jadralsko doživetje, pa ni lepšega, ko priti malo potekmovati pa po jadrati skup s prijatelji. Daj pogled dol po pomolu, pa boš takoj vedel, zakaj. Gledaj se, imamo fajn, pa jadranje je itak ta prava. Za vse, ki pa niso bili na regati prisotni še nikdar, pa izkušnjo sogovorniki opišejo z naslednjimi besedami. Ja, čez dan se tekmuje, je kar naporno, zvečer pa je pač tisti obvezni del druženja, kar pomeni, da se kar sprostimo in malo zaplešimo. Predvsem je dosti kvalitetnega jadranja, dosti se da tudi naučiti drug od drugega. Pač vidiš ljudi, ki jih mogoče celo leto nisi srečal nekje in verjetno tudi nekje druge ne bi srečal, razen tukaj na regati. Pa tako se nekaj predvsem je ta skok na obalo. Zabavno, aktivno, veliko se dela, ne posebno, če je vreme tako, kot je bilo, je treba kar precej tudi fizično in mentalno delati. Drugače pa zvečer pa je zabava in tam pa so, tam to pa znajo vsi. Ta Ptujčanka se je kar specifična, je kombinacija malo tekmovanja čez dan, pa kar fešta čez nočno. Vedno živa muzika, dobra hrana, dobra družba. Tako da malo vsega in to se mi zdi je tisto, kaj najbolj pritegne vse, da se vračajo. Na regati se dogaja vse. Dogaja se druženje, dogaja se vreme, to smo včeraj videli. Ne? In samo jadranje pa je malo adrenalina, malo vsega in super. Tretji dan regate se je vreme ponovno poslabšalo po izplutju iz marine, se je zato sodnik odločil za začasno prekinitev tekmovanja. Regati start je odgođen, imamo udare vjetra do 27 čvorova. Pustite jedra, odite u uvalu, u zavjetrinu, pa ćemo pričekat pola sata, mi smo spremni. Ukoliko vjetar padne, idemo naprijed, ako ne idemo u marinu. Znači, kodeks je gore, skinite jedra u zavjetrinu, u žutku uvalu, pa šta Bog da. V čekanju v zavetrju se je na meji vetrovne regularnosti vseeno izvedel še zadnji plov letošnjega Petovio Cupa, za katerega pa lahko z zagotovostjo trdimo, da je bil popolnoma dirkaški. Večeri v marini so potekali po že ustaljenem programu. Letos je stalnico regat skupino Smile sicer korektno zamenjala skupina petih mladih fantov, Petovio. Večeri so se zaključevali z DJ Stančem. Zaključni večer pa je bil zaznamovan tudi s podelitvijo priznanj najboljšim ekipam vseh plovov.
za ekipo Sky Sail Team in za doseženo današnjo prvo mesto. Na koncu je v skupnem seštevku 3 dni regate Petovio Cup zmagala ekipa Sky Sailing Team. Ja, jaz sem zelo vesel, da smo se uspeli, pravzaprav nekateri naši člani so že bili na tej posadki, na tej regati, tudi jaz sem bil pred mnogimi leti v drugih posadkah, tako da že imamo nekaj izkušenj za vašo regato, ampak odlično in zelo sem vesel, da smo zdaj prišli in uspeli celo zmagati.